Lep pozdrav vsem novinarjem, ki ste danes prisotni in tudi vsem tistim, ki nas spremljate preko Facebooka. Danes bomo na kratko predstavili stališče Nove Slovenije glede te mini vladne davčne reforme. Danes popoldne je zasedal gospodarski klub Nove Slovenije in na podlagi tamkajšnje razprave smo tudi oblikovali stališče, ki ga bomo danes predstavili. Glede mini vladne davčne reforme, ki vsebuje 3 različne zakone, bi lahko v prispodobi dejal, če uporabim primer semaforja, da za en zakon Nova Slovenija prižiga zeleno luč, za enega rumeno in za še enega rdečo. Če vam na kratko obrazložim, potem lahko rečem, da pri zakonu o davčnem postopku Nova Slovenija nima problemov in težav in bomo ta zakon tudi podprli, ker nenazadnje poenostavlja davčni postopek, ker uvaja predizpolnjen obračun prispevkov. Kar se tiče zakona o dohodnini, mi prižigamo tukaj rumeno luč, kar pomeni, da ne more računati na našo podporo, niti mu pa ne bomo nasprotovali. Zdi se nam, da je pri tem zakonu bil spregledan zlasti del, ki se nanaša na tiste šibkejšimi prihodki, torej z nižjimi prihodki in na tiste, ki so razvojni inženirji, ki imajo nekoliko višje plače in ki ustvarjajo razliko v Sloveniji. In seveda dajemo rdečo luč zakonu o davku od dohodka pravnih oseb, ki povečuje davčno stopnjo 17 na 19 in na takšen način obremenjuje gospodarstvo za dodatnih 60 milijonov evrov. Zdi se nam, da bi se vlada lahko ne zgolj poslužila mini davčne reforme, ampak da bi lahko prišla z neko celostno davčno reformo, ki pa bi vključevala tudi številne ukrepe na drugih področjih. Ko že govorimo o davčni reformi, na katero se v pomembnem delu nanašajo tudi druga področja, želimo v Novi Sloveniji izpostaviti neustrezno politiko v javnem sektorju strani Cerarjeve vlade. Če govorim konkretno o številkah, je od naše vlade leta 2012 pa do 2014 število uslužbencev v javnem sektorju padlo za 4561, potem je pa v času Cerarjeve vlade se število javnih uslužbencev povečalo za 3695. Če govorimo o masi plač, z politiko Cerarjeve vlade in pa z dodatnim zaposlovanjem v javnem sektorju, se je strošek na leto za državo povečal za 20 milijonov evrov. In če k temu dodate, da bo zdaj v septembru odpravljena še ta kompresijska lestvica plač v javnem sektorju, je to še dodatnih 50 milijonov. Skupaj dodatni strošek 70 milijonov evrov na leto je povzročila Cerarjeva vlada zaradi njihovega pristopa v javnem sektorju. In to je na nek način strošek, ki bo zdaj prevaljen na gospodarstvo. Zato, da bomo lahko, ali pa da bo Cerarjeva vlada lahko dala 70 milijonov dodatnih sredstev v javni sektor, bo na drugi strani za približno enak znesek tudi obremenjeno gospodarstvo, s čimer se mi ne moremo strinjati. Omenil bi še neprimerno politiko na področju subvencij in pa tudi nič kaj bistvenega gospod Koprivnikar ni naredil na področju poenostavitve poslovnega okolja.